Dame in gospodi, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Danes bomo govorili o enem dogodku, ki se je zgodil sicer prejšnji teden, pa je bil, tako bomo rekli, ne ravno v čast slovenski vojski. Ena od teh tako opevanih patrij se je v Prekmurju znašla v jarku. Ker pa sem seveda blizu vira informacij, mi je uspelo pridobiti ekskluzivni posnetek črne skrinjice iz tega našega osemkolesnika, torej kaj se je v Patriji dogajalo tik pred to nesrečo v Prekmurju. Pišta, daj vatreno vodu. Kaj ti gre? Daj palinku. Aha. Koliko promilo te ima gezerov? Ja, gezaš ga, se veš? Slive? Ne, ljubenico, eškere, fereškeper. Žgoča je. Čutim, da prime kak pes ježa. O ja, pa kaj smo pila? Niti liter, ne? Dere sem jama Libija. Te je lučno bilo. Vrek prokleta jama, uškele me kuruše. Emil, kaj si dobar nazaj? Kaj? Hodove, spertoče. Kire? Kaj si sliko posla? Kaj te osa vjela? Veš, da mi je poslala takoj. Ko da je se Kira razklala dole. Pokaže. Primi volan. Pogledni to, daj si na veliko. Ja, pogledni toto kefo. Beltinške šume nega proti tome. To si stavi pod kapič, ka bi skozi priša. Daj da vidim. Pazi, Emil! Pišta ti držiš. Alebečke mene buško. Emil, kdaj je Muro Maribor na fazeneriji? Govni se zviš, da smo v jarki. To je bila še ena resnica, do naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.